Kdaj si začel pripravljati svojo prvo pregledno razstavo fotografij? Ja, bolj ko se je bližal čas, da bi praznoval 70 let, sem se nekako že pred enim letom odločil, da bi rad imel razstavo in sem začel počas zbirati fotografije. Sreč sem se lahko obrnil na pomoč profesorju Jožetu Bitencu, ki mi je z veselem pomagal, da smo naredili izbor. Ker to je izbor mojih fotografij iz različnih zvrsti fotografiranja, če lahko tako rečem. In poudarek sem dal tudi na to, da sem jaz pač ljubiteljski fotograf. Ja, je bilo kar verjetno malo težko izbrati fotografije. Ja, dosti dela je bilo. Kar nekaj mesecev je šlo za to, da sem se odločil oziroma, da sva se odločila in da sva naredila eno rdečo nit. Ne? Rdeča nit pa, kot sem že omenil, je bilo to, da predstavimo, kaj vse jaz fotografiram kot ljubiteljski fotograf. Aha. Kakšno časovno razdobje pa predstavlja ta pregledna razstava? Ta pregledna razstava mogoče ne 10 let. Zadnjih 10 let mojega fotografiranja, ker pač fotografiram različne dogodke, ki se dogajajo v naši občini, v občini Medvode. In pa nekaj je tudi fotografij, kot je recimo tale tukaj zraven. Aha, to ima tudi posebne lepe spomine, ne? Ja, no, ta je bila narejena za namen, da se objavi v brošuri Smleške legende, ki jo je napisala Dušica Kunaver, jaz sem pa prispeval fotografije. Uh-huh. Poleg te še 5 ostalih fotografij. Uh-huh. No, tukaj, če pogledamo, se vidi v ozadju Smleški grad. Tukaj smo uporabili tudi, oziroma sva žena uporabila tekste iz Prešernove poezije in po to smo napisali, dežela Kranjska nima lepšega kraja. In, seveda, vsaka posebej fotografija mi na nekaj spominja. Tale recimo te sončnice, ne, sem se pelal proti Škofji Loki in zagledal v polje z nasadom teh sončnic in jasno nebo in pol do ene ure sem se zadržal tukaj. No, tale, ki prikazuje topli izvod stražo, spodnji perenčar, tukaj sem pa vložen največ ur, da rečem, to fotografijo, da sem dobil tako fotografijo, da so sence padale, da se vidi odsev oziroma sopara, ki se dviga iz vode, ker ta voda je topla, da se v zadju vidi izvir in da v daljavi se vidijo beli hribi, kamniški hribi. To pomeni, ste čakal trenutek, ki je bil dolg 6 ur. Med 4 in 6 ur nekako sem čakal, naredil sem nekaj posnetkov in na koncu je pač izpadlo tist, kar sem se zamislil, da se vse to poklopilje pa dejansko bilo ne 4, 5 ali pa 6 ur, vse človek takrat ne ve, ure tečejo. Ja. No, ta je iz mojega kraja, tudi iz Smlednika, so igrali na ljudsko igro, prisega v pol noči, to je moj sosed, tudi in prijatelj, ki sem ga fotografiral in je pač fotografiran pod pogoji, ki je bilo narejen za to igro, mislim, svetlobnimi pogoji. To pomeni, razstava nekako predstavlja izvor fotografij iz tega kraja oziroma bližnje okolice. Tako, v bistvu je vse iz občine Medvode, da rečem, to je pa naša občina. Ne? No, te dva golobčka sem fotografiral, sta bila precej zaposlena in sem lahko več posnetkov naredil, tako da ni bil problem, se nista ozirala na me, ampak na sebe in je nastala dosti zanimiva fotografija. No. No, moja žena včasih reče, da je že malo kičasta, ampak mislim, da je kar v redu. No, tale smo pa extempore imamo dosti dobrih in pridnih slikarjev, to pa v Pirničah, kjer so tudi med dva člana ženo in tukaj je z enega extempora in znani slikar dela svojo sliko. No, kaj je še zanimivo, da mi je kasnejš tudi to svojo sliko poklonil. In zdaj, ko bom nekako obešal doma te fotografije, bom pod to fotografijo dal tudi njegovo sliko. Drugače to
gospod Andrej Militarov, znani slikar na našem področju. No, tukaj smo spet na Starogradu, iz Starega grada proti Kamniškim planinam. V ozadju je cerkev, ta izhraš in Kamniške planine. Ne. To je tudi lep, zame lep motiv. To je naš Jakob, ta Jakob je bil prefotografiran že toliko krat. Ampak vse, meni je sedel, rad ga fotografiram, imam ga v različnih variantah. Najbrž kar po dnevih skoraj že je toliko fotografij na to temo. Ampak sem se odločil, ali pa sva se odločila skupaj s Jožetom, da pač tole pokažem. No, tukaj je nosomevc, v zadju spet Kamniške in pa kako je veter nosil ta sneh in delal brazde v sneh. In je tudi ena taka zanimiva za pogledaj. No, tukaj smo spet pri golf igrišču, v zadju smrednik. No, in tukaj sem tudi dal ta del verza, ki piše, kjer hiša mojega stoji očeta. Jaz sem namreč rojen v smredniku. No, tukaj so pa fotografije, ki jih tudi rad delam, to so pa rože. Imamo kar precej rož doma na domačem vrtu. In tale ameriški slamnik, svojo čebelo, je bil tudi zelo, bi rekel, v redu za pogledati in za pokazati. No, tukaj na nadaljevanju je pa še ena zanimiva fotografija, to je pa nastajanje spomenika Puntarja v Smledniku, o 500-letnici puntarskih uporov v Smledniku. No, ta, ki to dela, je Jerič in je naredil enega od delov spomenika, ker spomenik je sestavljen iz treh delov. Dva sta naredila Helena in Miro Resmondo, in tega pa ležečega konja na tleh in viteza na njem pa gospod Jerič. Tako da, kaj bi rekel, razstava se mi zdi, da je zelo dobro uspela, da sem dal dobre pomočnike in da sem se lahko zanesel in tudi otvoritev je bila v redu. Seveda sem mrskršnega tudi pozabil, se zdaj upravičujem javno vsem, za katere sem pozabil, ste pa vsi vljudno vabljeni, razstava bo do 19. julija v knjižnici Medvode. Je pa treba vzeti opozorilo, da je trenutno v knjižnici letni delovni čas in je treba preveriti na straneh knjižnice, kdaj je ta odprta. Hvala lepa za pogovor. Hvala vam.